sa Moralesa, Tavaresa, takole eksploziju videli smo na levi strani, imel povsem samega Bajdeta, ampak Tavares je saradih kočanjena odbito zvogo. Prav proti Tavaresu, Salalih potem, Salalih lepo, Stojanović in brani Kaklina. Res, da je Kaklina prejel štiri zadetke, ampak nekakrat se je izkazal z odličnimi obrambami. Mariborova prednost bi lahko bila še višja. Tu je podal Salalih, ofsajda ni bilo, preslab za Kaklina. Se obeje, požrtvovalno se je izplačala, obej podaja, Kaklina brani, padel je tam. Prekinitev, ki pa še ne pomeni menjave pri Koprčani, takole je podal obej, si tu je oviral Elekeja, tu je velika je vrečenja, padel je podruga. Eleke, pravjera, na padu pa še naprej Šlomajer, in Muslimović, Zajc prodira, Zajc strelja. Izgubljena žoga me gole proti napadu Olimpije. Pravo časta iz Vatakina, Koprčani se je zirovo. Kako se crveja, podaja, zavodeja. Yeah.